Živo, Gašpar, z vami. V razmislek, veliko krat, ko si boste, pa ste si že najeli osebnega trenerja, ste imeli verjetno tudi v glavi, se bo osebni trener namesto mene vse naredil. Povem pa ti, da osebni trener ne bo namesto tebe nič naredil. Vse, kar je vedno odvisno od samo od tebe. Osebni trener te bo motiviral, te bo spodbujal, te bo učil pravilne izvedbe. Skratko, vse tisto, kar rabiš vedeti, da boš napredoval ali pa napredovala, ampak zapomnim pa si, če ti ne dvigneš teži, če ti ne narediš ene ponovitve, če ti ne narediš 20 ponovitev, jih noben drug namesto tebe ne bo. Tako da, kar, ko se ga boš najela, razmišlj o tem, da več ali manj je vedno samo odvisno od tvoje pripravljenosti, želje, pa ne samo motivacije, ampak discipline, pa konsistentnosti, redne izvedbe. Tako da, take a point. Lepo se imejte, lep dan, adijo, čau, čau.